pozdrav, dragi gosti, dragi gledalci in gledalke pred TV zasloni na novi sceni, v novi preobleki se vam javljam. To poletje bom z vami dvakrat tedensko in presenečenje sem vam pripravila. Z menoj bo v živo poseben gost, ki mu bom pogledala v prihodnost. In danes je z mano kdo drug kot gospod Zlatko Dobrič. Pozdravljeni. Živjo, Saša, lep pozdrav, me veseli. Lepo, da sva se spoznala. Osebno jaz vas občudujem že z otroštva, tako da. Jaz pa tebe tudi spremljam, moram ti povedati, mogoče ne veš to, ampak tudi veliko krat jasno, ker vodeš tele oddaje in moram reči, da sem prav vesel, da sva se danes tudi takole osebno spoznala, pa sem takoj rekel, bom jo takoj začopato, takoj izkoristil priložnost takole, da bi mi malo kakšno vprašanje mogoče ti zastavil. Pogledala v prihodnost, tako, a verjamete sploh jasnovidkam? Ja, jaz moram tako povedati, no bom čisto iskren povedal, zelo veliko je tega, ogromno, moram ljudi, da se s tem ukvarja, veliko žensk, tudi moških, niso vsi v redu, moram reči, da veliko je takšnih, ko se mi zdi, da mogoče želijo tudi izkoristiti stisko ljudi, je pa nekaj tudi pač dobrih bilo, moram pa reči, da čisto pa ne zato, ker sem midva vas poznala danes, ampak da imaš zelo eno pozitivno energijo in da že čez televizor nekako se mi zelo deluje fajn, vidi se, da si nadarjena, da imaš ogromno tudi znanja, namreč tudi vedeževalci se mi zdi, da je zelo potrebno, da poznajo vse to, ne vem, zvezde, tudi ozadje, ne samo tisto intuicija je blazno pomembna. To imam prirojeno, ja, in to bo vas dele preizkusila, mojo intuicijo. Moram povedati, da prisegam na živo, da nisva bila preizmenjena, prvič sva se tlele srečala, ideja je se porodila v hipu in take stvari so najboljše. A je tako? Res, res. A pa bi vi meni dovolili, da bi bom pogledala vaše dlani. Bom. Jaz sem prav specialist za kristalno kroglo in za vsodo z dlani, veste? Ja, sicer se malo bojim, malo se bojim, veš, zato, ker si, tudi to mi je všeč, namreč poveš tako, kot je, veliko krat mi je všeč, ker ne ovinkariš, ker veliko krat ljudem poveš direktno, kar sicer mogoče ni v prvem momentu najlepše, ampak je pa fino, da je tudi ta nekako ljudje približno resnico, da vejo, tudi če mogoče ne želijo... Se lažje na njo pripravijo. Tako, da se pripravijo. Ampak nekaj pa moram povedati, nikoli ne povem nič, na kar človek ne bi bil pripravljen. Kar nekdo želi zvedeti, zve od mene, tako da bi malček po predalčkih razvrstila, mogoče bi dal kariero, družinsko življenje, zdravje, čustva. Kaj bi dal v ospredje? Na katero temo bi se osredotočila? Zdaj sicer veš, nimam toliko časa, jaz bi takrat vse vprašal, družina, otrok, žena, ljube, karjera. Se bova najdla, za te stvari se bova mogla najdati. Ja, eno zadevo bi... Mogoče eno, ne vem, splošno vprašanje zdaj, kaj se vem, glede na to, evo, danes sem zapel tele tri sklade. Čudovite, srce se mi je odprlo. Hvala. Pa me zanima, recimo, ta moj zadnji projekt, kako bo zaživel še, recimo, med ljudmi. Letos praznujem 20. obletnico moje glasbene karijere in mogoče bi pač to, kako se bo pesem, tudi ta, recimo, ki je uspešnica tudi na Hrvaškem, recimo Serenada ljubavi, ki je tudi danes zmagala, recimo, kakšen uspeh bo imela tudi pri naših, oziroma pri vaših poslušalcih. Bova pogledala, eno karto bova zbrala za to pesem. Evo, takole sva dobila. Kaj piše? Dobila sva odgovor. Kaj si želite prav zdaj? Vizualizirajte to in pojavilo se bo. Negativnost bo zavrla vaš napredek. Se pravi, samo pozitivno misel bova pokazala kameri to čudovito karto, medtem si bom jaz ogledala vaše čudovite dlani. Upam, da mi žena ne bo ljubosumna. Tudi jaz sem srečno poročena, tako da... Ni ljubosumna, pač ne. Škorpioni ste strastni in znate ljubiti takrat, ko... je to treba. Takole bom rekla, kar se tiče karijere, bom rekla, se letos od po nekih 7 letih nekega zatišja, malo zakulisnega dela, sicer vedno dela, se letos odpira nov začetek in nov vzpon. Nov stil in nov imidž, bom rekla, vam prinaša napredek, vendar vam vidim v letošnjem letu in v naslednjih letih, da funkcionirate z dvemi projekti. Ja. Dve stvari. A vedva tlele dve črti? Ja, res. Te dve najprej greva eno.
tukaj ste spremenili bivališče, ker zavijesam. Tlele vidva dva projekta, ja. Dve stvari sta v delu, ki se skupaj naenkrat, ja. Dopolnjujeta in bo še velik let to trajalo, uh-huh. da boste počeli dve stvari naenkrat, na kar se bo po poznih letih samo ena. Uh-huh. Samo ena obdržala in uveljavila. Uh-huh. Čudovito dlan umetnika, ki pokaže tale prilagodljiv pavc, recimo, če primerjava, moj ni nič v zvezi z glasbo. Moje fuzbalec, zelo... še sem tudi gol na športu, tako da imam že. Krasen, krasen pavc, ki pomeni dobro kariero. Se pravi, tlele mi črta zavijeh kazalcev, kar pokaže voditeljske, organizacijske sposobnosti človeka, ki se zna tudi prilagajati in podrejati, ker vidva eno črtico vseh sredinske Uh-huh. prstu, da znate ljubiti... Pa res vidim tlele, oprosti, da prekinjam ja? Res. Zdaj, nikoli to nisem gledal, da sta tukaj dve črtice? Nekje sredi, recimo, tega življenja. Obdobja? Ja, da sta dve črtice. In zdaj, tako? Moram ti povedati, zdaj, ker še ti ne veš, ampak ja, ti bom povedal, da sem ravno letos, pa še kot izziv sem sprejel, se gre malo še gostinca, tako da imam en lokal, ki tudi zdaj je že v bistvu pol leta poleg glasbe, tako da nekako res usklajujem, sicer je malo včasih naporno, tudi glasbo, mečkan sem dal zdaj v teh mestih mečkan, malenkost malo na stranski tir, čeprav ves čas ustvarjam, sem imel tudi koncertno turnejo in tako medijsko malo manj sem se pojavil, ne? Ja. Tako da vidim, da... Evo, res deluje te, stvar in jaz tega prej nisem vedel. Nič v zvezi z gostinstvom nisem vedla. Ja, to se hočem jaz preizkušati sama, se pravi za človeka, ki ima srečo na čustvenem področju, pa vidim tlele pod tem prstom, se pravi zvezdico.